Pozdravljeni ljubitelji turnega kolesarjenja, dobrodošli na mojem kanalu. Danes sem se pa odpravil proti Dolenjski in sicer sem avto parkiral v vasi Krka pri cerkvi svetih Kozme in Damjana. Tam je res eno krasno parkirišče. Sicer sem med tednom, tako da je v bistvu prazno, res luštna izhodiščna točka. Višina izhodiščne točke je 280 metrov. Zdaj se pa vzpenjam v smeri proti Ciganovem vrhu, ampak ne bom šel nanj. Danes bom naredil tako krožno pot, nekje okoli 50 km. Ne bo nekih ekstremnih vrhov, ampak se bo kljub temu kar nabralo nekaj višincev. Bo ena taka lepa panoramska tura, nekako z obeh strani reke Krke. Vreme je idealno, nekje 28-29 stopinj. Tako da, ja, nas čaka kar en taka razgibana pot. Upam, da se najde tudi kakšen lep razgled. Vsekakor pa bo zanimivo, zato vam priporočam, da si video ogledate v celoti in seveda vas tudi prosim za kakšen všeček in pa seveda tudi, da se naročite na moj kanal. To vas seveda nič ne stane, samo obveščeni ste takrat, ko izdam nov video na kanalu. No, zdaj sem pa ugotovil, da sem vso pot, naredil sem skoraj 25 km, sem dejansko slikal namesto snemal, tako da, posnel sem res čudovite posnetke in sem zdaj ugotovil, da nič ni od tega. Zdaj se pa že tukaj spuščam po tej makadamski poti proti dolini reke Krke, proti Žužemberku. Tako da žal en lep poti ne bo na posnetku. Moram pa reči, da je pot res čudovita. Sploh ti spust proti Kalu, pa potem proti Ambrusu. Moram reči, da res mi je žal, ker je to bila ena lepših poti, ki sem jih naredil, res. Tukaj se pa lepo vidi tudi grad Žužemberk. Razgled na Žužemberk. Tu je pa kopališče, ki pa je sicer zaenkrat še
povsem prazno. No, zdaj sem zapustil Žužemberk, šel do vasice Cvibelin, zdaj sem se pa spet priključil na makadamsko cesto in nadaljujem vožnjo spet po gozdu. No, zdaj se pa takole spuščam proti Poljanam. Pa od asfalta sem odcepil na levo in se spuščam proti reki Krki, v takšnem kolovozu. Tam iz asfalta se komaj vidi, da gre takšen kolovoz. No, zdaj sem pa že tukaj, čist na bregu reke Krke. Wow. Čudovita pot je tukaj. Wow. Noro. Wow.
To je pa raj. Fantazija. O, kako je pa to lepo. Tukaj ob reki pa je treba tudi malo pešiti. Na nekaterih mestih pač ni prevozno. Nekaj debel je. No, ko sem prečkal reko, zdaj se pa vozim po desnem njenem bregu. Zdaj pa po taki asfaltni cesti, tista pot prej tik ob reki je na nekaterih delih, kar bom rekel, težko prevozna. Nekje je treba tudi peš. Tako da, če se želi kdo temu izogniti, gre lahko pač po glavni cesti naprej in se potem spet priključi na to traso, ki jo zdaj jaz vozim. No, po Dečji vasi sem pa spet zavil na makadam. Wow. No, zdaj se pa jaz bližam svoji izhodiščni točki. No, tukaj sem pa prišel zdaj do izvira Krke. Če sem že tako blizu, sem šel pa še to pogledati. Celebrate
no takole, moj današnji izlet se končuje. Kaj ne rečem? Pravzaprav sem na današnjo turo navdušen. Naredil sem blizu 60 km in pa preko 1000 ali pa okoli 1100 višincev, ne vem natančno, ker sem vmes prekinil števc, tako da bom doma natančno pogledal. Skratka, tura je zares dobra, ni nekih ekstremov, ni nekih višjih hribov, vendar je zelo razgibana, zato se je tudi nabralo toliko višincev. Zelo mi je pa žal, da sem zamočil tam pri prvi polovici, ker sem mislil, da sem snemal in nisem snemal, sem delal samo fotografije. Tista pot na začetku, se pravi prvi del, je res fenomenalna. Lepe poti, kolovozi, makadamske ceste, divjina, lepi gozdovi, res vrhunsko, zelo mi je žal, tako mi je žal, da nisem posnel, ampak verjemite mi na besedo. Tako da, če se kdo odloči za tole, mu res ne bo žal. Res ne bo žal, je kar nekaj kilometrov, tako da, ampak se da. Je pa tudi super, zdaj čez poletje, ker je veliko poti tudi v senci. Zdaj pa glede na to, da se ob Krki peljete, vam priporočam, da vzamete tudi kopalke s seboj, pa se lahko vržete v Krko, se ohladite. Tako da res priporočam to turo. No, takole, zdaj sem pa prišel jaz na tole res lušno parkirišče. Tako da, tukaj bom tudi zaključil današnji izlet. Izkoristite to lepo vreme, to poletje, hodite v naravo in uživajte. Te konci Dolenjske so res prečudoviti. Zato bom tudi pomenoval tole mojo turo kar Dolenjska lepotica. Lepo se imejte, do naslednjič in lep pozdrav.